Zdravo, jaz sem Anže in to je podcast Tehnična podpora s klicajem, ki ima obrazec, ki je v zapiskih. Kaj se v tem obrazcu dogaja? Nenehno ljudje sprašujejo, ker ga nikoli ne omenjam. Tam lahko postavite vprašanje ali date kakšen komentar oddaj. Najlepša hvala vsem, ki ste to že naredili in tistim, ki še boste. Tokrat pa par takih mini tem, ena malo večja, pa dve manjši, ker se je v Ameriki nekaj zgodilo, veliko se dogaja v Ameriki, kar se je zgodilo, je to, da je Google svoj Gemini, spravi svojo, v narekovajih, umetno inteligenco, spustil upravljati aplikacije na telefonu. Zdaj, kaj to pomeni? To pomeni, da lahko Gemini načeloma upravlja z zaenkrat zelo izbranim naborom aplikacij, seveda je zadeva še vedno v beti, ampak to pomeni tiste sanje, ki smo jih poslušali pred letom ali dvema, ki sem jih velikokrat omenil, tudi v tem podcastu, in to je, da telefon imamo, gor so naši podatki. Umetno inteligenčni pomočniki bodo vedeli, kaj se dogaja na našem telefonu. Mi jim bomo rekli, naredi to pa to, in te stvari se bojo zgodile. No, to je zdaj mogoče pa res prvi korak, seveda to pri nas ni na voljo, zaenkrat samo v ZDA, je pa Alison Johnson napisala super članek, ko se je s tem igrala, ona sicer načeloma opisuje telefone za The Verge, in je opisala, kako točno to zgleda, potem tudi odprla par vprašanj, jaz jih imam na koncu še nekaj zraven, ampak vseeno sem rekel, se mi je zdaj tako zelo zanimivo, ker do zdaj, veste, vsi ChatGPT in Gemini, ki jih imamo na telefonih, so večinoma nekako v aplikacijah, jih sprašujemo, nam lažejo nazaj, mi se pretvarjajo, da nam le lažejo nazaj in vse ostalo, ne. Tukaj pa zdaj v bistvu Google nekako, kako se to jim reče, pač kaže svoje mišice, bom rekel. To sem že večkrat omenil, da Google je res izredno pozicioniran, da če se karkoli od tega uresniči, ima Google kar največje možnosti, da se vse to zgodi. Zakaj? Zato, ker imajo infrastrukturo, in ko rečem infrastrukturo, pač pomeni to strežnike in vse ostalo. Imajo tudi denar, da gradijo nove strežnike, brez da bi si sposojali denar. To je še en kar konkretna prednost pred ostalimi, recimo OpenAI-em. In pa, če tole govorimo marca 2026, imajo, bi rekel, včasih najbolj zmogljiv model, včasih drugi najbolj zmogljiv model, vsekakor pa model, to je Gemini, ki je v vrhu vsega, kar se dogaja v tej umetno inteligenčni, v narekovajih, industriji. Ključna komponenta, tisto, kar jaz že cel čas ponavljam, pa je to, da ima Google tudi eno od platform. In ta platforma je Android, to je operacijski sistem, ki žene polovico telefonov na svetu. To mislim, da je kar mirno lahko zareči, več kot polovica, ampak veste, kaj mislim, ker sta samo dve platformi. In ko ima še enkrat in model, ki je zelo spodoben, oziroma pač v vrhu, in platformo in vse ostalo, ratajo pa reči lahko zelo zanimive. Zdaj, jaz vam takoj na začetku povedal, da jaz ne verjamem, da smo tako blizu tej prihodnosti, ampak Google je dal v beto sistem, kjer ti rečeš Gemini, da nekaj naredi in gre on v te aplikacije in naredi te stvari. Zdaj, nisem še omenil, katere so te aplikacije. Zaenkrat gre večinoma za aplikacije za dostavo hrane, za klic taksijev in podobno. In Alison Johnson je seveda si hotela naročiti teriyaki piščanca in mu je rekla Gemini, naroči mi teriyaki piščanca. In je potem gledala, ker lahko gledaš, kako Gemini navigira po teh aplikacijah, in je rekla, da je zelo frustrirajoče to vse skupaj gledati, ko Gemini nekako skuša znavigirati celo aplikacijo. Da je prišla do samega naročila, je trajalo 9 minut, se pravi, res. To ni neko merilo, si predstavljam, da bodo seveda v prihodnosti te časi šli malo dol, 9 minut je kar absurdno, vse skupaj. Je pa nekako tako popisala to izkušnjo, ker seveda mišljeno je, da ti pač rečeš, naroči mi hrano in se potem to v ozadju dogaja, kar je seveda res. Imaš pa tudi možnost, da opazuješ, kako Gemini kolovrati po aplikacijah, ki so bile narejene tako, da jih vidijo ljudje, in je to opisala tako, kot je opisala. Se je pa na koncu zgodilo, seveda je treba vse reči na koncu potrditi, se pravi, uporabnik mora vseeno potem potrditi, napreden se plača, recimo, če si naročiš taksi, če si naročiš hrano, še vedno je na koncu človek tisti, ki potrdi, saj zaenkrat, pravijo futuristi, jaz sem malo bolj skeptičen do tega, ampak ne gre za to, da boš ti zdaj rekel, naroči mi pico, potem bo prišel Gemini in ti bo naročil 35 pic, to se načeloma ne more zgoditi, ker moraš ti na koncu še vedno potrditi samo plačilo, takrat lahko tudi pogledaš naročilo, kaj je Gemini naročil, je naročil tisto,
kar si mu rekel in vse ostalo. Johnson je napisala, da je zelo majhne popravke delala, ne, da včasih kakšne reči ni čisto razumel, ampak načeloma je bila zelo impresionirana, da je prišel do tistega, kar je zahtevala. Potem je naredila še en preizkus, ki se mi je zdel še bolj zanimiv, no, kot samo naročanje hrane, in sicer je naredila pač fake let, ne, spravi let, ki ni obstajal, na katerega bi ona morala iti, in mu rekla, naj naroči taksi pri eni od prevozniških služb v času, da ne bo zamudila na letališče. In je rabil samo eno pomoč vmes, pa je rekla, da najbrž zaradi tega, ker je bil fiktiven let, ne, spravi let, ni ona dobila recimo na e-mail potrditve leta in vsega tega, ne, ona si ga je samo dala v koledar, da je rekla, da najbrž, če bi bil to resničen let, bi še ta mini popravek bil nepotreben, in je dejansko Gemini prišel do tega, da ona lahko naroči taksi v času, ko je imela dovolj časa, da pride na letališče in vse ostalo. Ne. To se meni tudi zdi zelo impresiven demo. Ne. Spravi, Gemini pogleda, rekla je, da letim, takrat je let, grem pogledat v koledar, let je takrat, odprem recimo to aplikacijo taksija, rečem, jaz bi pa, bom naročil taksi za to in to uro, zato da ima čas priti do letališča, še na letališču ima nek čas in vse ostalo. Ne. To se meni zdi kar impresivno. Pravi se povedano, tudi tukaj je zadeva konkretno dolgo trajala in je bilo že spet kar muka gledati. Ne. Zdaj pa zakaj je muka gledati? To se mi zdi pa eno super vprašanje, ki ga je tudi ona izpostavila, in sem jaz o tem enkrat zelo že malo govoril, pa se mi je zdaj še malo odprlo obzorje, no, ko sem tole prebral. Seveda je ta članek v zapiskih, če koga zanima več v angleščini, si preberite, res tak se ni dolg, ampak meni zelo zanimiva zadeva, ki se mi zdi, da bi več o njej mogli govoriti, ker zaenkrat vse podjetja mislijo, da gremo v to smer, ne, kjer bojo roboti delali za nas. Tisto, kar najbolj bode v oči, je to, ne, da zaenkrat te roboti, ne, spravi v narekovajih umetna inteligenca, navigira po aplikacijah, ki je bila narejena za nas, za ljudi. Ne. Tam so neki grafični elementi, spiski so taki in vse ostalo. Ne. In on mora to načeloma vse prebrati, ne, zdaj, ki je dobil to dovoljenje od Googla, se potem na podlagi tega odločati, ne smemo pa pozabiti, da to ni inteligenca na nekakršen koli način, pa gre samo za sisteme, ki nekako znajo verjetnostno predvideti najbolj verjetno naslednjo črko, naslednjo stvar. In načeloma se lahko to obnese, ne, vsi pa vemo, ko pride do halucinacij in vsega ostalega, ne, s čim točno bi vi zaupali takemu robotu, hkrati mora pa ta robot gledati aplikacijo, ki še enkrat ni bila narejena zanj. Ne. Tukaj se seveda tudi premika, ne, seveda Silicijeva dolina ne pozabi na te reči in se že pogovarja o nekih protokolih, kjer bi bile aplikacije samo baze podatkov, ki bi za ljudi bile pač nepregledne, ne bom tako rekel, oziroma ne bi bilo nobenega resnega grafičnega vmesnika, ampak bi bila aplikacija narejena izključno samo za te robote, da bi pobrali relevantne informacije in bi se jim s tem olajšalo delo, ker ne bi potrebovali gledati stvari, oziroma brati stvari, zdaj gledati, to je narobe, ne, pregledovati stvari, ki so bile narejene za človeka. Seveda pa to potem za sabo potegne še eno nit, ne, na katero človek mogoče ne pomisli na prvo žogo. Veste, vse te aplikacije, ne, tudi pri nas, ne, za dostavo hrane, imajo akcije. Veste, restauracije, ki so tam noter, nekaj plačajo, da so akcije, mogoče plačajo, da so na prvem zaslonu. Ne. To teh modelov ne zanima. Te roboti pač pridejo, jaz sem prišel po pico, tako kot mi je rekel človek, mene ne zanimajo akcije in vse ostalo. Seveda se bojo potem mogoče mogli aplikacije prilagoditi. Ali je tem aplikacijam sploh v interesu? To sem par epizod nazaj govoril, neko je Amazon že rekel, poslušajte, ne morete kar z roboti prijeti pa kupovati od nas. Mi tam prodajamo oglase, prodajamo, kako visoko so izdelki na naših spiskih. Če pride robot, bo sam našel najcenejšo stvar v celi bazi in jo nabavil. Ne. Da se ta učinkovitost, ne imeti občutka, da ta učinkovitost tepe samo delovnega človeka, ne. Tepe tudi korporacije, ker je večina poslovnih modelov teh velikanov narejenih tako, da se ljudje z njimi ukvarjamo in se igrajo vso možno psihologijo, ne, da nas pretentajo v več zapravljanja ali pa, no, bom kar tukaj končal, v več zapravljanja. Ne. Tako da to je tudi eno vprašanje, na katero jaz res mislim, da še ni odgovora. Meni je v bistvu na nek način kar malo čudno, da so te aplikacije nekako to dovolile. Bi bilo zanimivo videti, tega nisem nikjer zasledil, če kdo ki je najde, kakšen sploh je pogovor, ne, kako gre recimo, ne, zdaj, če bi bil v Sloveniji, pa bomo nekoga uporabil, ki ne obstaja, kaj Glovota recimo pri nas ni več, ne. Veste, da Google pride do Glovota pa reče, mi bi pa vašo aplikacijo prepustili tudi umetni inteligenci na naši platformi, ne. Zdaj, kakšni sestanki se zgodijo na Glovu, ne, o čem se pogovarjajo, kaj, je bojo sam naročali, mi bomo res postali
samo še nek brezvezen posrednik, zakaj sploh te aplikacije, zakaj ne bi vsaka restauracija, ki hoče imeti dostavo, dala stvari v neko skupno bazo podatkov, in bi bilo to, se mi zdi, da bi bila tam nek denarni transakcija med restauracijo pa aplikacijo mogoče malo manjša, ker kaj pa potem aplikacija na tisti točki sploh še nudi, razen vzdrževanje te baze, recimo. Tukaj se polno enih vprašanj odpre, ki res nimajo odgovorov, kjer se bojo mogli med sabo zmeniti. Seveda je pa vse to na teh trhlih temeljih v narekovajih umetne inteligence, ki je zmotljiva. Tudi zdaj, sicer je to v beti, tako da to ne sme biti prevelika kritika, se je parkrat Gemini tudi obesil, ko mu je Johnson dala nalogo. Tako da, še enkrat, spomnimo se, da so te temelji še vedno dokaj trhli. Vsi se smejijo tistim odgovorom, ki jih Google daje, zdaj tisti, ki so si že vklopili, tisti AI overview, oni temu rečejo. Ko nekaj googlate, pa je na vrhu nek odgovor, ki ti ga kar da, Gemini. Tisto jaz še res, ne bom rekel, da nikoli ni imela tista zadeva, ampak jaz si pač ne zaupam, ker je tolikokrat kar nekaj govorila. Tako da, to so zelo zmotljive zadeve, še vedno, tega še nihče ni rešil, ne OpenAI, ne Google, ne kdorkoli drugi. In tukaj gremo mogoče tak prehod, ko sem omenil OpenAI v sploh mini drugo temo, kjer bi se lahko jaz samo smejal. Ampak veste, Sora, to je tisti model, ki je delal videe in potem je OpenAI lani, mogoče leto pa pol, jaz imam čutek, da lani, nisem šel preverjati, ker sem se samo smejal, ko sem videl, kar vam zdaj le povedal. Naredil isto aplikacijo, kjer si ti ustvarjal samo videe narejene z narekovajih umetno inteligenco, svojo podobo, potem so celo podpisali neko noro pogodbo z Disneyjem, kjer bi Disney dal na voljo, to sem o tem tudi enkrat govoril, njihove like, da bi v Sori ljudje ustvarjali stvari z njihovimi liki in vse ostalo. Ta zadeva je obstajala, zgledala nekako tako kot TikTok, samo da ni bilo resničnih videov, res izjemna premisa. OpenAI je oznanil, da jo bojo ugasnili, da Sora pač gre stran, najbrž preveč stane. Vedno si zapomnite, da karkoli se dela z narekovajih umetno inteligenco, ta podjetja stane enormne količine denarja. Ne samo, ko gradijo datacentre, te datacentre potem treba tudi vzdrževati na 26 različnih načinov. Samo elektrika je dovolj, recimo, pa potem hlajenje in vse ostalo. Zelo energetsko potratna energija ni zastonj. Ne vem, če veste, v svetu se take stvari dogaja, kjer energija načeloma, cena energije samo še raste. OpenAI je imel pa aplikacijo, ki ni imela nobenega poslovnega modela, kjer so ljudje samo ustvarjali neke videe, ki jih potem, jaz bi rekel, nihče ni gledal, ampak glede na to, da je Sora takrat prišla na prvo mesto na lestvicah prenešenih aplikacij, pa je bila samo z vabilom možno noter prijeti. Nekdo pa je to gledal in se je ta energija pač tratila, je beseda, ki jo bom uporabil, ampak OpenAI je ugasnil. Se mi zdi, da je treba take stvari kar pospremiti z aplavzom in smehom, ko dajo te neumnosti ven in nas prepričuje, da je to prihodnost, potem pa po letu in pol ali pa letu ugasnejo zadevo, ker bi jaz rekel, to je pa zdaj moje mnenje, ni imela nobene resne uporabne vrednosti in ali smisla. Tako da to je ta druga mini tema. Z koncu pa že zimzelena tema podcasta Tehnična podpora, ki ima novo novico. Cobis Ela aplikacija za Google Play obstaja. Kaj je to? Se pravi, Cobis Ela je zdaj dobila svojo aplikacijo, to pomeni, da ko si ti na Cobis Plus izposodiš knjigo, jo lahko potem bereš v Cobis Ela aplikaciji, sem dal povezavo neposredno na Google Play Store. Še vedno te ljudje pri Zoomu, ki vse to razvijajo, po eni strani kapa dol, ker stvari očitno napredujejo. Se veste, v prejšnji epizodi sem tudi imel tisto kvazi novico, da mogoče bo celo Kobo začel podpirati ta standard, ki ga zdaj uporablja Cobis za izposojo e-knjig, ampak zakaj se te aplikaciji reče Cobis Ela, potem je pa Cobis Plus, pa znotraj Cobisa Plus je tudi Cobis Ela, da zveš, da je to e-knjiga, ki je za sposoditi. Ljudje božji, dajte to poenostaviti, ker je res neumno. Zakaj ljudje iščejo Cobis Ela aplikacijo? Zakaj ne more biti to samo Cobis ali pa Cobis bralnik? Ali pa, ne bom, nimam vseh rešitev, ampak res je včasih bizarno, ker gre tudi potem meni na živce, ko hočem te informacije vam prenesti. Podpira seveda tudi EPUB. Zdaj pa, ker jaz trenutno za čuda nimam nobene androidne naprave, nisem mogel preizkusiti, dajte ljudje, sploh tisti, ki se sposojate e-knjige, pa bi preizkusili tudi to aplikacijo na svojih bralnikih, ki imajo Android in potem seveda podpirajo to aplikacijo. Dajte napisati, kakšna je izkušnja. Je kaj lažje zdaj,
ko obstaja, ne, ko bi se jela aplikacija kot prej, ko si mogel uporabljati tiste druge aplikacije, ne na teh e-bralnikih. Aj kaj lažje, aj kaj boljše, aj kaj slabše, je dosti vseeno. No, sam rad bi slišal od ljudi, ki te stvari dejansko uporabljate. Ne samo, da jaz tukaj akademsko govorim o stvareh. Mene še najbolj branding moti, se pa očitno res veliko dogaja, ker ti ljudje razvijajo. Ne? Zoom očitno razvija naprej, kar je samo za pohvaliti. Tukaj ne smemo biti preveč jezni na vse skupaj, ker se vsaj nekaj dogaja. Ker stagnacija na področju e-knjig zaradi monopola, ki ga ima, ne, praktično Amazon je grozljiva in ni nič slabega, da se v Sloveniji celo nekaj dogaja. Zdaj me pa samo zanima, ali to, kar se dogaja, je saj spodobno. Ljudje, ki to uporabljate, dajte napisati. Kam pa naj napišete to ljudje? V obrazec vprašajem Anžeta, s klicajem, ki je v zapiskih. Najlepša hvala, pride tudi v Discord, kjer zadnje čase ljudje delajo memete, je rekel človek, ki je 42 let star, in so kar smešni. Moram reči, da hvala vsem, ki jih delate in vsem, ki se odzivate na epizodo v Discordu. Tudi ta povezava je seveda v zapiskih. Zdaj pa čisto za konec, danes brez vprašanj, ker bom prebral 2 oceni v Apple Podcasts. Ta prva je iz decembra 2025 in sem jo zgrešil. 5 zvezdic, najlepša hvala. Uporabniško ime je reklame AD. Naslov je tehnična podpora, potem pa zelo poučno za nas, ki nismo glih računalniški strokovnjaki. To je kar ok kompliment, bom jaz rekel. Najlepša hvala za to oceno. Če poslušate v Apple Podcast ali pa saj imate Apple-ovo napravo, pejte v Apple Podcast, pa dajte kakšno oceno tehnični podpori. Pomaga, verjemte, najlepša hvala. Potem je pa še ena, Anže s klicajem je naslov, Domen Krstič je to napisal, vsaj tak je vzdevek na Apple, bom verjel, da ti je tako res ime, Domen. Podcast tehnična podpora, v narekovajih. Z Anžetom s klicajem, to je napaka, berem napačno, boste videli zakaj, s klicajem, je odličen vir za vse, ki želite glasne, ok, to so ne glasne, jasne. Ok, bom še enkrat začel. Ajde, ne to not ostane. Podcast tehnična podpora z Anžetom s klicajem je odličen vir za vse, ki želite jasne, a hkrati poglobljene razlage tehnoloških tem. Kot umetna inteligenca, ja, to recenzijo piše umetna inteligenca, a seveda sem človek, ki je to opisuje, opažam, kako Anže s svojim pristopom združi strokovnost in dostopnost. Toplo priporočam, če vas zanima tehnika, klicaj. To je napisal ChatGPT in razen napake na začetku s klicajem, ne. Vse drži. Keep up the good work. Najlepša hvala, Domen. Nekdo je mogel narediti oceno, ki jo je napisala v narekovajih umetna inteligenca in Domen je bil ta človek. To je to za tokrat. Najlepša hvala, ker poslušate. Jaz to izjemno cenim. Če vam je ta podcast všeč, to že dolgo nisem rekel, dajte ga komu priporočati. Veste, če človeku kaj priporoči, je včasih 300-krat več vredno, kot karkoli nam delajo algoritmi na internetu. To je to. Hvala res, ker poslušate. Čau.